Ali lahko na kratko predstavite dosedanjo kronologijo izbora dobitnika nagrade Kresnik 2014? Ja, žirija posluje pravzaprav po ustaljenem vzorcu. Izmed romanov, ki smo jih dobili seznama, ki ga naredijo v NUK-u, smo pač najprej prišli do njih 30-40 del. To je bil zelo bralski februar in marc ta bila. Sta za nami, ko smo se odločili za deseterico, se mi zdi, da tisto, kar najbolj ostane v spominu, je to, da pravzaprav ni bilo večjih težav. Samo odlična dela večinoma znanih pisateljskih imen. Tudi za zdajšnjo finalno peterico pravzaprav smo odločili dokaj lahko. Tako da kakšnega večjega preglasovanja ali jeze v žiriji ni bilo. Nominacija, ki jo upravi strokovna žirija, potrditev še po eni plati. Jaz moram reči, da je roman doživel zelo dober sprejem pri bralcih, po odzivih sodeč, tudi nekaj pisem sem dobil in tako naprej. Ampak zelo pomembno je to, ne, da ta filter, ki ga predstavlja žirija in izbor na koncu glede na imena v žiriji pomeni neko strokovno sito in to je seveda za avtorja zelo pomembno. Ja, občutki so seveda odlični, se pač seveda razveselil, tako ga je verjetno povsem normalno. Sploh slišati, kako tajnika komisije reči, da teh pet, ki nas tukaj zdaj sedi, pisateljska smetana Slovenije, ta hip. Seveda, ko pišeš, ti kaj tazga ne hod po glavi, ampak kaj pa roman končan, da si ti pa kaj tazga zgodi, pa kul. Sem potihe, mogoče res malo upal, ampak upal sem na deseterico, na peterico pa nisem in počaščen sem. Če bi bil tukaj prvič, potem bi bilo veliko lažje, potem bi bil seveda prijetno počaščen in navdušen. Zdaj le pa so se te stvari že tako nekje usedle, da se mi zdi to pač skoraj nekaj vsakdanjega. Žal mi je. Seveda pa vsekakor sem to vesel, da nisem izpadel. To je popolnoma normalno. To je zdaj moja osma nominacija, da so se žrije, so bile vsakič drugačne. In da sem šel pri vseh skozi sito, to pomeni, da mogoče ti okusi članov žiri mogoče niso tako različni, kot si jaz predstavljam. In da obstaja nek splošen konsens o tem, kaj je dobro in kaj ni dobro.